Živjo! Na koncu osnovne šole nas čaka pomembna odločitev. Kje nadaljevati šolanje? Kam se bomo vpisali? Kot dijak 4. letnika tehniške gimnazije vem, da sem se pravilno odločil. Da pa odločitev olajšamo tudi vam, pa bomo predstavili vsebine in program tehniške gimnazije na Tehničnem šolskem centru Kranj. Znanje, ki smo ga pridobili na šoli, pa nam omogoča študij praktično kjerkoli. Rok želi šolanje nadaljevati na arhitekturnem faksu, Matic na strojnem, jaz pa se zanimam za jezike. Tako je. In če sta za, bi bilo najbolje, da pričnemo s predstavitvijo naše šole. Kot lahko vidite, imamo na šoli veliko odlično opremljenih laboratorijev. Sedaj smo v laboratoriju za elektrotehniko, kjer dijaki preizkušajo svoje praktično znanje. Torej, Tadej, kaj meriš s tem osciloskopom? S tem osciloskopom lahko izmerimo različne vrste signalov, naprimer napetosti ali pa v tem primeru tudi upor. Lahko pa izmerimo tudi upor človeškega telesa, če se primeš teh dveh žic. V redu, pa je to varno? Je varno, 100%. Pomagaj mi, no! Kot pove že ime, je izobraževalni program tehniške gimnazije povsem enakovreden tistemu, ki ga imajo na splošni gimnaziji. Edina posebnost je ta, da se dijaki 2. letnika pri nas srečajo z enim izmed strokovnih področij, ki je lahko mehanika, elektrotehnika ali računalništvo. Mehanika je eden izmed izbirnih strokovnih predmetov. Daje nam podporo pri nadaljnjem študiju ter je osnova različnim vedam, kot so strojništvo, gradbeništvo, arhitektura ter še mnogim drugim. Pri laboratorijskih vajah pa se učimo konstruiranja. Veliko pomoč so nam tudi računalniki. S pomočjo 3D modelirnikov si narisane predmete lažje predstavljamo. Nekatere pa imamo možnost tudi izdelati. O izdelovanju delov pa nam posebno veliko lahko pove dijak 2. letnika Luka Simič, ki ima tudi svojo delavnico in, če se ne motim, kar nekaj izdelkov. Tako je. V svoji delavnici veliko ustvarjam, reskam, stružim, varim, izdelujem kovinske konstrukcije in strojno obdelujem kovine. Med mojimi izdelki so tudi kovinske ograje. Naša fizika pa ni to, kar si pod pojmom fizika marsikdo predstavlja. Ne, pri nas fiziko popeljemo povsem na drugo raven, tako da fizika niso le računi, zakoni ter nekaj težkega. Zakone si namreč najlažje predstavljamo, če jih vidimo. In zato imamo po učilnici razobešene raznorazne igrače, postavljene poskuse ter agrume. Agrume? Da, prav si slišal. Agrumi nam ne pridejo prav le pri biologiji. Pri fiziki namreč iz njih pridobivamo električno energijo. To preverjamo s poskusi. Danes nam je uspelo iz limon ustvariti električno energijo ter prižgati žarnico. Moja je še zmer kisla. Moja tudi. Ne vprašam.
Računalniki pa niso le za igranje igric ter brskanje po spletu. Ne, na naši šoli se računalništva lotimo kot stroke. Tudi tu se poglobimo v teorijo, ki jo nadgradimo s praktičnimi vajami. Naučimo pa se tudi osnov programiranja, osnov podatkovnih baz ter strukture računalniških sistemov in mrež. Describe the situation when Christopher's father finds Christopher's secret book. Christopher's father finds his book when he forgot it on the dining table. Then Christopher was watching a TV show, and his father came to him and asked him, "What is this?" I think English is very interesting. I love English. How can you be so good at? We have a really good English teacher who teaches us a lot of English, and she forces us also to speak a lot, so we don't just do grammar. We also do a lot of speaking, and that helps us with our English. Torej, če na kratko povzamemo, angleščino boste na naši šoli zagotovo izgubili. Odlično opremljena ter zares velika športna dvorana nam omogoča kar najboljše pogoje za pouk športne vzgoje. Med telovadbo lahko hodimo v fitness, plezamo na plezalni steni, na kateri vsako leto poteka svetovni pokal. Lahko igramo vse dvoranske športe, prikrajšani so edino le naši vaterpolisti. Tudi za dekleta je posebno poskrbljeno, saj imamo 2-krat tedensko aerobiko in pilates, katero z veseljem obiskujemo. Šolska knjižnica je v letu 2008 dobila novo podobo, tako, kakršno jo vidimo sedaj. V njej lahko najdemo najrazličnejše knjige, revije, na voljo so nam tudi učbeniki iz učbeniškega sklada. Na voljo pa imamo tudi računalnike z dostopom do interneta. Najboljše od vsega pa je to, da postanem član šolske knjižnice avtomatično ob vpisu na TŠC Kranj. Poleg pouka tu zagotovo preživimo največ časa na naši šoli, saj je ambient res fenomenalen. Zgornji prostori knjižnice pa so preurejeni v čitalnico, kjer potekajo raznorazne likovne in fotografske razstave naših dijakov, predstavitve knjig in medpredmetnih povezav, včasih pa imamo tu tudi kakšno uro pouka. Tehniška gimnazija je namenjena dijakom, ki jih zanimata predvsem naravoslovje in tehnika. Čeprav se dijaki tehniške gimnazije z uspešno zaključeno splošno maturo lahko vpišejo na katerokoli fakulteto, pa jim znanje tehniških vsebin predvsem olajša študij na tehniških in naravoslovnih fakultetah. Pomembna prednost naše tehniške gimnazije je, da diplomanti naravoslovnih in tehniških univerzitetnih programov brez težav najdejo zaposlitev. Čeprav smo strokovne gimnazije, del slovenskega šolskega sistema šele 12. leto, pa smo profesori tehniške gimnazije lahko upravičeno ponosni na dosežke naših nekdanjih dijakov. V tem času jih je že veliko diplomiralo, mnogi med njimi so že zaposleni, med njimi pa so tudi mladi raziskovalci na tehniških fakultetah. Sem mlad raziskovalec iz gospodarstva, kar pomeni, da sem zaposlen v Domelu in imam možnost študiranja podiplomskega študija.
Prišel sem z tehnične gimnazije, kar mi je dalo dobro osnovo za nadaljnji univerzitetni študij na fakulteti za strojništvo. V času študija sem imel možnost sodelovanja tudi na več različnih projektih iz industrije. Trenutno pa se ukvarjam z razvojem motorja za pogon ventilatorjev. Na tehniško gimnazijo sem se vpisal, ker sem že takrat vedel, da se bom ukvarjal z računalništvom. Po drugi strani sem imel pa dosti visoke ambicije, ki jih še zdaj uspešno izvršujem. Torej, dokončal sem interdisciplinarni študij računalništva in matematike in sem zdaj vpisan na doktorski program. Že znanja, ki sem jih pridobil na tehniški gimnaziji, so mi omogočila lažje dokončanje študija, s tem pa tudi možnost sprotnega dela v industriji in nabiranje izkušenj. Zmeraj so me zanimale bolj tehnične stvari, zato sem tudi namesto splošne gimnazije izbral tehniško gimnazijo. Zdi se mi, da smo na gimnaziji že pokrili neke osnove, ki se jih tudi obravnava na fakulteti. Pripričan pa sem tudi, da mi bodo te stvari prišle prav še kasneje. Moja pot se je začela v osnovni šoli, kjer sem hotel, navdušil sem se za tehniko in sem vedel, da hočem naprej študirati tehniko. In evo, ta šola, Tehniški šolski center, je bila prava izbira za mene. Tukaj sem se naučil uporabljati AutoCAD, vse moderne programe. Potem teorija fizike je bila zelo detaljno podana, tako da mi je omogočila prvi letnik študija, da sem naredil brezhibno. To pa se je moja pot nadaljevala in zdaj tukaj sodelujem z našimi bivšimi profesorji. Svoje izobraževanje po dokončani maturi sem nadaljeval na Filozofski fakulteti v Ljubljani, smer angleščina, in sem se tudi izobrazil za pedagoga. Predvsem pa, kar mi je šola omogočila, da delam, počnem tisto, kar sem si vedno želel, že od osnovne šole dalje. Kot lahko vidite, pa pri nas pouk ne poteka le v učilnicah. Kje pa? Pouk nas večkrat zanese tudi izven šolskih sten. V drugem letniku smo odšli na projektni teden v Pinesto, letos pa so se dijaki odpravili v Kranjsko goro. Bilo je noro. Ampak še bolj noro pa je bilo, ko smo se v tretjem letniku odpravili na projektni teden po državah bivše Jugoslavije. Tam smo se zdržali kar 5 dni, vendar so prehitro minili. Zato so se letos dijaki tretjih letnikov tam zadržali kar 6 dni. Vse fotografije, hudo zanimive bloge ter opise, ter vse, kar je v zvezi s šolo, pa si lahko ogledate na naši internetni strani www.tsckr.si, ki je res hudo dobro oblikovana. Vzemite si kdaj minuto časa in prepričani smo, da vas bo potegnilo in hoteli si boste ogledati vse. To smo dobro povedali. Kot ravnateljica Tehniške gimnazije vam zagotavljam, da boste tudi vi v 4 letih pridobili veliko znanj, da vam bomo nudili veliko spodbude in pomoči, če jo boste potrebovali, da bomo prepoznali vaša močna področja in vam pomagali tudi pri izbiri študija. Se odločate kam po končani osnovni šoli? Mislim, da tukaj zagotovo ni več dileme. Tehniška gimnazija na TŠC Kranj je prava odločitev. Se vidimo. Živjo!